No, najprej naj povem, da se mi zdi dobro, da je danes do tega srečanja med predsednikom vlad na Mokricah prišlo. Močno upam tudi, da je rezultatov več, kot pa so bili predstavljeni na skupni tiskovni konferenci. Običajno je tako, da pri stvareh, ki niso popolnoma dorečene, na novinarskih konferencah seveda ni govora o tem. Trenutek je tak, čas je tak, da na nek način ni možno več odlašati z nekaterimi koraki in se treba premakniti od razprave o tem, ali medijacija, ali presoja v Hagu, ali arbitraža k dokončanju dela, ki se je začelo na tej mešani komisiji mednarodnopravnih strokovnjakov. Ne glede na to, kje se bo to vprašanje o dokončni določitvi meje med Hrvaško in Slovenijo reševalo, se je potrebno dogovoriti za pravni okvir. In namesto, da se izgublja čas o tem, ko se nekdo zakoplje na eni rešitvi, drug na drugi, je pač potrebno delati naprej na definiranju pogojev, na podlagi katerih bo tretja stran, kdorkoli to že bo, reševal to vprašanje. V vsakem primeru se je treba dogovoriti o tem, ali se presoja dela o celotni meji, kot zahteva Slovenija, ali samo meji na morju, kot je bila vedno pozicija Hrvaške. Treba se dogovoriti o tem, kaj je izhodišnji datum. Je to, ne vem, prejšnje stoletje, ali je to čas osamosvojitve, tudi glede tega bo potrebno povedati ali medijatorju, ali mednarodni sodni instanci, kaj je pravni okvir. In treba se seveda dogovoriti o tem, kateri principi pri presoji, arbitraži ali medijaciji se upoštevajo. Ali samo striktno črka mednarodnega prava, kar je stališče Hrvaške, ali načelo pravičnosti oziroma ali tudi načelo pravičnosti, kar izrecno predvideva statut Haškega sodišča in kar je poenoteno stališče slovenske politike od poletja leta 2007. Torej, to je prava razprava in glede na to, da politika doslej ni bila sposobna na enem ali pa na dveh sestankih določiti tega pravnega okvira, je bila ustanovljena ta komisija mednarodnih pravnih strokovnjakov, ki bo v vsakem primeru, za katerokoli pot se boste državi odločili, morala izdelati pravni okvir. Tudi gospoda Ahtisaari bo potrebno povedati, kaj naj arbitrira. Torej, vprašanje ni tako enostavno, da bi ga lahko skrčili na to, ali medijacija, ali Haško sodišče. Na tej točki smo bili že pred leti.